Projekt Povezana skupnost bralcev je logično nadaljevanje Petrine in Anine spomladanske izposojevalnice knjig. Ja, pravzaprav smo zelo vesele pa ponosne, da je ta projekt zrasel na temeljih izmenjevalnice knjig, ki sva jo delali v februarju. Takrat so knjigice ostale in mi da sva se zavezali, da bova s temi knjigami naredili nekaj koristnega. Beseda je dala besedo, mi dve sva vedno polne idej, vedno delava v dobro družbe in sočloveka in zelo hitro je padla ideja v teh knjižnih hišicah. Ker so v knjižnici Medvode že bile, pa je to projekt bil kaj že tekel, smo se najprej povezali s knjižnico Medvode, potem pa zelo hitro z Barko, zaradi tega, ker se meni zdi genialno, da pač ljudje, ki so v lokalni skupnosti, tudi nekaj nazaj lokalni skupnosti dajo in Blaž se je zelo hitro strinjal in tako smo zapeljali projekt, ki je zdaj pravzaprav zelo lepno. Prva aktivnost projekta Povezana skupnost bralcev je bila namestitev knjižne hišice na delavnico društva Barka na Jeprci. Za voljo proti koronavirusnih ukrepov se je dogodek odvil v manjšem obsegu, kot bi se sicer. Jaz mislim, da prvi ta dogodek, mi smo ga organizirali po svojih najboljših močeh glede na trenutne razmere in glede na ukrepe, katerim moramo slediti. Ampak jaz sem zelo prijetno presenečena, da so tudi naši uporabniki, no mi jim pač rečemo osebe, da so tudi naše osebe v bistvu pokazale tak interes, ker nismo vedeli točno, kako bo to sprejet, ampak mislim, da kar tudi za hišico, da bo interes in da bo v uporabi. Kako se uporablja takale hišica? Ja, načeloma vsaki hišici noter tudi so pravila uporabe. In ker gre za hišico za izposojo knjig, so pravila preprosta. Človek pride, pogleda noter, če mu je kaj všeč, lahko tam na licu mesta si pogleda, prebere, lahko vzame domov. To knjigo lahko zadrži zase, jo vrne ali pa mogoče doma poišče kakšno, ki več interesa za njo doma ni, pa jo prinese v hišico, pa mogoče bo pa komu drugmu všeč. Cilji projekta so med drugim večja socialna vključenost različnih ranljivih skupin, predvsem odraslih oseb z motnjo v duševnem razvoju in starostnikov, več medgeneracijskega sodelovanja in druženja, večje zanimanje ljudi za branje knjig in tako boljša pismenost in ne nazadnje dvig kakovosti življenja ranljivih skupin preko skupinskega branja knjig, pravljic in slikanic. Večina naših uporabnikov žal ne piše in ne bere, so pa nekateri, ki do neke mere so pismeni in zmorejo branje knjig v lahkem branju, se pravi napisane v lahkem branju. To sta predvsem uporabnika, no, Stane pa Marjanca. Medtem, ko ja, smo pa že imeli neko tako delavnico, kjer je šlo v bistvu za bralne urice z eno izmed naših takratnih prostovoljk in sicer je ona vsak teden zbrala neko pravljico, zgodbo, enostavno z veliki ilustracijami, so jo skupaj prebrali oziroma jo je ona prebrala, jo obnovili, mogoče zraven poslušali neko glasbo, ki je primerna za vzdušje v pravljici, se malo pogovarjali o temi. In mi smo bili zelo zadovoljni, da nas je Barka povabila ravno v ta projekt, da smo zdaj stopali v Barko. Mi bomo najbrž Barki ponudili tudi to, da bo naša knjižničarka začela prihajati tukaj, gospa, ki ima itak že iz svojega osebnega življenja torej neka znanja, spoznanja, kako ravnati s to populacijo. In vi veste, to so pač knjige, kadar je bolj pomembna sama grafika, to se pravi slika, na nek način celo knjige, ki so na vtip, se pravi z drugimi čuti dojemati to, torej to vsebino. Tudi tokratno pridobitev so v Barki pospremili s podobnim pralnim dogodkom. Barkač Rok je bil med tistimi, ki je basni Svetlane Makarovič še posebej skrbno sledil. A ti rad poslušaš, kadar kdo bere knjige? Ja, tudi poslušam, ja, da kdo bere knjige. Ja. Kakšne knjige so ti všeč? Take, ki imajo veliko ilustracij?
Ja, tako kot imajo veliko stravaci, pa imajo veliko živali noter. Danes ste poslušali basen. A vsaka basen ima na koncu eno tako lepo sporočilo. Kakšno je bilo tokratno sporočilo? Ja, sporočilo bilo je krasno. In tudi sporočilo tako pišem v knjigi. Da, da moramo biti prijatelji, da moramo drugim pomagati najbrž, ne? Ja, tudi. Knjižnica Medvode je sicer v okviru projekta Knjiga na potepu predhodno že realizirala 600 vrstnih hišic za izposojo knjig. Postavitev novih 6 pa je torej prepustila društvu Barka. Mi bomo vedno pri teh utvoritvah hišic in pa tudi pri polnjenju teh hišic sodelovali ravno tukaj tudi v Devosu z gradivom, ki je primeren za to starejšo populacijo. Nosilec projekta je torej društvo Barka, ki je na občinskem razpisu za realizacijo prejelo 900 evrov. Saša Kastelic, prej 2 leti varuhinja v bivalni enoti, sedaj pa 2 leti odgovorna za zbiranje donacij v skupnosti Barka, ocenjuje, da je slednja pri tem uspešna. Začeli smo s prijavljanjem projektov na razpise 2 leti nazaj. Jaz moram priznati, da nisem imela izkušenj, s tem sem pa imela srečo, da se je ravno takrat vključila tudi prostovoljka iz Makedonije, ki pa je to delala. Prijavljala tudi mednarodne projekte, tako da tle smo izkoristili priložnost, da Barka začne s tem, da je nekdo v tem primeru jaz, ki izkoristi to za tudi za učno situacijo za naprej, tako da zaenkrat smo nad pričakovanji uspešni na projekt.